dragi, liebe neue Episode Minecraft ab. Tore en zoi, passebom borili proti Witherio. Ja, kaj ne moram verjeti, ja, v nederju sem najdu pesek duš, no potem pa sem ubil še tri okostnjake, Wither okostnjake in ja, dobil še tri njihove glave in zdaj lahko prikličemo Witherja. Torej, zdaj ne vem točno na katerem mestu ga bom, ne, ampak sigurno ne bom blizu moje hiše, 100%. V nederju se bojim, da bo preveč, ja ne vem, če bi bilo v nederju vredo, no, ampak bom najprej v neder poskusiti. In bomo videli, ja. Torej, ja, ta kamen imam za to, da mi kakšna pošastna vide iz nederja, ja, kar bi lahko mi, ja. Ok, v glavnem zdaj vrata so zaprta in pojdimo zdaj v neder, torej da vidimo, če je tle še kak kostnjak ali pa kaj, ki bi mi kaj preprečilo. Ne, ni. Ok, jaz res ne vem, ali to naredim, nikoli ga nisem premagal. Kaj pa, če pride pol moja hiša? Oj, ne vem, če bi bil pametno tukaj to delati. Točno tukaj blizu mojega portala, ne vem. Kaj bi? Ne vem, bom rajš tukaj, ker imam tukaj eno baklo, no. Vsak slučaj, da me tudi ne ubije pol. Ok, res ne vem, če to, kar delam pametno, nimam še veliko takih stvari in zato, ja. Ok, kaj ne zdaj? A čem narediti? Ok, 3-4, zdaj, oh my god. Oh my bog. To bo pa, ne bo majhna eksplozija. Ok. Preklicali smo Witherja. In mislim, da to ni bilo. Preveč pametno, ja. Čitno res, ne. Ja, in že tako. Ne, zdaj še ti, no. Pa, a moraš zdaj še ti. Z Witherjem se borim, pust me. Tako, kak te bom še mogel streliti. V glavnem, ja, kje si, Wither? NE! Oj, oj, ok, Wither je močen, Wither je močen. Wither je močen, Wither me bo ubil, Wither me bo ubil, Wither... Uničil je portal, pa ne, no. Ne me zafrkavati, no. Uničil je portal. Ne, ne boš me ubil. Kaj ne pa zdaj naredim? Imam netilo sabo, o, sreča. O, ne boš, ne. Bom še eno zlato jabolko pojedil. O, moj bog, nisem pričakoval, da me lahko kar takole. In tudi upam, da me ne bo več, ne, zdaj bom, ok, kaj se dogaja, kramp me dogaja. Sam grem, samo grem. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Pa nisem se tako zmenil, ok? Nisem se tako zmenil. Dajmo pojeti še eno začarano jabolko in zbežati iz tukaj. Sem grem. Sem stran grem. Lahko prosim neham goreti? Bi mi kdo pomagal? Kaj? A zdaj mi boš skozi nič val, proklet Wither. Joj, ste sovražen. Pa ne še ti, Wither, okostnjak, ne, no, sem res se ubil, zdaj se z Witherjem bori. To čas imam možnost, da zbežim malo stran in se zagradim, da me Wither ne bo ubil. Ok, res nisem pričakoval, da bo to tako huda bitka z Witherjem, ker jaz ga še nikoli nisem premagal, zame je to kar težko na Witherja premagati. Le, nisem tako dober. Minecraftu, torej sem tukaj nekje in sem živ, ja, na srečo. Sem zdaj obsidian, nimam, ne, moj, no. Zdaj zafrkava, zdaj lahko... A res tu kar delam pametna ideja? Jaz bom probal zdaj sem zbežati. Portal je tukaj, Wither, ja. Wither je tukaj. Ne me gledat. A me gleda? Ja, Wither je tle, no, a ne grem tja.
Nisem se tako zamislil. Dajmo ubiti tega. Aha. Je pa stran streljamo, da nas Viter ne vidi. O, ne, ne! A me zafrkavaš? Ne, moj! Oj, ja, mar sem. Mar sem! Jaz sem že mrtv, mislim, da sem mrtv. Jaz mislim, da tega ne bom preživel, te bitke z Viterjem. Okej, uspelo mi je, zdaj pa zagradimo tale portal. Zagradimo ga. Oh, hvala ti, Bog. Oh, zdaj pa ne boš ven prišel, Viter, ne boš. Oh, moj Bog, to je bilo pa... Jaz sem mislil, da imam prvič letos v tej epizodi Minecrafta umrl. Oh. O, Bog, hvala ti, oj. Tu pa je bilo stresno, moram reči. Kuk. Torej, vrnil se bom še tja, a ne. A tukaj pa pričakam me kriperi. A kaj pa drugega? A ta vrata ima šipa? A, očitno. Kaj pa se tam dogaja? Okej. Mogoče bi lahko šel stran. Mogoče. A če mi? Čem? Ja, naprav se grem. Sem ne vem, če sem pametno se odločil tam, da me spet Viter ubije. Ne. Ne boš. Ne boš me ubil, praset mazan. Ne boš me ubil, prav? Ne boš. Ti mene že ne boš ubil. Oh, shit. Ali pa me boš. Mogoče me pa bo. A, ne, ti mene že ne boš ubil. Ne, lej. Mene ne. Kaj? Kako je pa tle postal portal? Kaj? Ne. Tu pa ni v redu, tu pa ni v redu. Kaj se je zgodilo? Ne, tu pa nisem več tako. Tle je nastal portal. Čakaj, no. To je nemogoče. Okej. Glavnem, tu me zdaj dolgo rabo, da bom... Ampak, kdo je tle nastal portal? A ga nimam tam. Ka? Pa, oh my god. Ne vem, koliko se je to lahko zgodilo, ampak... Zdaj moram še enkrat postaviti portal. Glavnem, ja, hudo je bilo. Težka bitka z Witherjem, ja. To je bila v tej epizodi prva bitka z njim. Obljubim, da se bom še z njim boril. Ja, do takrat pa bom znal že boljše, bom že boljši, tako da ja. Tako da, ta epizoda je bila zelo napeta in ja, res, skoraj sem prvič umrl. Tako da, kdo me pa zdaj, pa kdo bi kaj, prokleci, da veš. Kaj boš pa zdaj naredil? A je tle Enderman umrl? Ne. Iglu je tam. Super, kak pa je ta iglu? Ne, o! Opa, mogoče tu še ni konc današnje epizode, našel sem še nekaj. Še eno zlato jabolko in pa našel sem v igluju tukaj villagerja in pa zombi villagerja. Tako, ja. Torej, to bo to za današnjo epizodo, upam, da vam je bila všeč in ja, se vidimo naslednjič.